imam enčudovit pušec, artičok in darilo mojega moža. To je cvet artičoke. Takoj na začetku pripravimo posodo z vodo, dodamo limon. To zato, da preprečimo porjavenje artičok, oksidacijo artičok. Lupimo, dokler ne pridemo do svetle barve. Odrežemo na pol. Ti listki so precej nazobčani na koncu, zato artičoko prerežemo na pol. Odstranimo tale sredinski del in vse trde lističe. Na to artičoko urežemo na približno pol centimetra široke kose. In jih damo takoj v vodo. Takole. Lupimo jih toliko časa, dokler ne spremenijo barvo. Artičoke zrežemo podolg, vse takole, da se še držijo peclja. Pecelj odrežemo in obrežemo. Sredina peclja je izjemnega okusa. Lahko jo tudi poskusite. Dobro. Dobro. Peclje tudi v vodo z limono. Pripravimo olje za cvrtje. Pripravimo testo za cvrtje. Količina je odvisna od koliko artičok bi radi cvrli. Uporabljam navadno domačo moko. Če pa imate riževo, vam priporočam. Dodamo kar nekaj soli. Moki smo dodali sol in počasi dodajamo gazirano vodo. Dobiti moramo gosto zmes. Kole. Zmesi dodamo še led. V zmes damo najlepše kose artičoke. Ostale pustimo za rižoto. Tri artičoke so čisto dovolj za dve osebi. Tle so tri artičoke od prej in te so tri nove artičoke. Količinsko tri artičoke za dve osebi po tem receptu. Pohane artičoke so odlične, tako vam svetujem, da vzemete vsekakor kakšno več, ker jih boste pojedli sproti, ko jih boste cvrli. Preverimo, če je olje že. Ja.
obrnemo. Minuto do dve na vsaki strani. Narejeni. Pol minuti, minuti in pol obrnemo. Tempura iz artičoke. Že tako so odlični, odlični. Ampak ni še konec. To je božansko. Poizkusite. Za dve osebi bo dovolj pol čebule, za štiri osebe cela. Dobro nasekljana. Takole. V ponev damo malo masla in malo olivnega olja. Nasekljano čebulo. In jo počasi tenstamo na nežnem ognju. Čebula se mora povsem zmehčati, ne da bi se pri tem zasmodila. Pripravimo preprosto zelenjavno juho, žlico soli, vode, koren, čebula, peteršilj, zelena, če jo imate, ter stebla artičoke za dvojni volumen riža. Čebula je že mehka. Artičokamo, dozamemo limon in precedimo. Artičoke narežemo. Damo na močnejši ogenj. Solimo. Popramo in pustimo, da se malo popeče. Operemo riž. Perem, dokler voda ni čista. Približno 70 gramov na osebo in dvojno količino tekočine. Če kuham eno skodelico riža, bom potem dodala dve skodelici tekočine, bodi si vode ali juhe. Artičoke se pečejo 4 minute. Dodam še malo origana, ampak res malo. Pustim še minutko. Na to bo na vrsti riž. Artičoke za trenutek umaknemo. Dodamo malo olja. Riž. Riž popečemo toliko, da postekleni. Damo kozarec dobrega vina. In na močnem ognju pustimo, da povsem izhlapi. Precedimo zelenjavno juhico. Ko
je vino povsem izpuhtelo in z njim tudi kislina, dodamo juhico, zelenjavno juho. Dodamo še vse artičoke, enkrat, dvakrat premešamo in pustimo, ne tikamo, čas kuhanja riža pogledate na paketu in se držite časa par minut prej, 5 minut prej. Tale se kuha 15 minut, torej 10 minut ne bom tikala. Pustim, da se kuha. Če sedaj začnem mešati, bom morala mešati ves čas, če pa sedaj ne mešam, se riž sploh ne bo sprimil. Sesekljamo še peteršilj. Pripravimo še en košček masla, ne prevelik, in naribamo sir, precej sira. Starejši, močnejši je sir, bolj bo okusen riž. Preteklo je 10 minut, dodam maslo, glede riž, sploh se ni ne zasmodil, ne nič, povsem odličen. Torej maslo, tle masla nikoli dovolj zavariš, ampak če je riž dobro narejen, ni potrebno. Dodam še sir. Odličen. Ko je že vse narejeno, dodamo še peteršilj. Rižota z artičoki.